žlico, ufrten, kulekaj, metod ne bo pozdravljen, ne bo vseh prebijalov. Za metodom kaj, pak gre da do kuku zmeraj krošnarje. Ta male, ta stari in prav ta stare, prav od zada jakličev frek, pa stričko skuta, maj spal trovce s košarcami, Bog daj, da ne bomo morali res tako nazaj prišli, da ne bodo mogli Avstrijce še enkrat patent dati, če bomo tle preživiti. Tele krošnjarje so preživajle in hvala Bogu, da je to kuk. Za njime gredo društvo narodnih noš iz Domžalj. Samostojne dojdejo že 13 let, namen društva pa je ohranjanje tradicije in kulturno dediščino. Za njima gre turistično društvo Ribnica in zdaj pogledajte, kaj se tu dogaja. Njasejo rajto, največjo rajto, kar je bila v Ribniške doline Nerjana in tu še prav pod ta starem. Tu se pravi, da je zvezana s vitrami. No, vem ga žela izjel majsim teh reči. In ker je rajta pomembna, jo nosijo tudi pomembna ribičana, Erika Žlidašič, novinarka, televizijska, voditeljca, poznana po strokovnem raziskovanem novinarstvu. Zdraven nije, oziroma nesprutnije, je Lesarjeva Nuška Zbrajka, da malo drugače živijo. Poznamo jo iz televizije, voditeljca, novinarka, prelestna rajta, ko Erika, pa zad dva športnika, dva rokometaša, Tomaš Komšič, edin uspešen rokometaš. Drugač pa za Tomaža Vajmo, da je za Beno tam ima največ nastopu za slovensko reprezentanco 24, Beno Lapajne pa 2012. In še enkrat vse štiri lepo pozdravljam, ste vse štiri, še enkrat aplavz. Za njima žlica velikanka. Žlica velikanka, ki je bila z 30. obletnico narejena, košmarelj se želičajo na redu, zdaj je Leon Mapper, francoske monstre, ko vidite. Z ta veliko žlico, ki prišone, tu pa so dva jožeta, da je narejačen strašna jožeta. Zdraven imajo kraljico in pa današnjega slavnostnega govornika, direktorja direktorata za turizem in internacionalizacijo, gospoda Hribarja. Zdravim spodaj kraljica, vas tega čemu sami trije hodile. Je strašno nevarno, jaz se kadar tri vidim skrb, da zmeraj pomislim, če naj tu že trojka. Zanima, kaj pa? Ribniški pihalni orkester, 85 let je imel pred 2 leti, se pravi, da jih ima zdaj 87. Edina od godbe, pa tudi Rajdek od nastopajočih, ki je bil na vseh 38 sejmah predsednik KUD-a Ribniška pihalna orkester Stanko Grebenc. Pod bankirjem ga boste vedno poznali. En aplavz za godbo in tudi za njega. Zanima že društvo mažoretnih pesalcev iz Ribnice. Začeli so leta 99. Zanima otroška folklorna skupina Lončka. Bila me nevaške Lončke, že 14 let so med nami. Dobre, 30 otrok. En aplavz za... Ali vas mora kar nemaj prositi, proskati. Dajte druge kuki, se naj kot se rašlo v oči. In kar tako pole, društvo podeželskih žena Ribnice. Marinka se že smaje. Poglede, ko so lepije. Jesus. Če naj se so pa bile graj kamradne. So ustvarili so tudi skupino ribniške vesele ribničanke in nekar ne se ne pozabite, sledka z nekavno dobrutame obstojnice tle od Prižence. So bile pa letas tudi v Bruslu in pa tudi na Evropijade v Nemčije, kjer so prepajvali naše slovenske pesme in manj je bilo v Nemčiji Hrušič. Zanima pa otroška folklorna skupina, ja, piše otroška, ampak majh mi jih ja tistih, ki bodo Grmada, drugač pa folklorna skupina z Grmade. Pred tem rajte so jo ustanovili in pridno plešejo. Rajte so bili tudi prveč odzunaj, in sicer na Hrvaškem, na to Krpašmena, na eno tekmovanje in tu je v 12. letih prva slovenska skupina, ki je šla tu. En lep aplavz za folklorno skupino.
Za njime plaće Bijelice, društvo ljubitelje Čebel Apis iz Ribnice, te zdražuje Čebelarije iz općine Ribnica s odrastanjem u Uško potok. Društvo šta je preko 100 članu, imaju nekaj matic, trutu pa ne čkuju. I polej Pohorskog društvu Mala in Velika Gora. Statistične podatke od Pohorskega društva. Leti ustanovitve 63, prkrnce v Bilbovce. Leti registracije 69, leti v razvitvi aparatu praporja 71 in tu 29. novembra, da ne bo kašli pomote, pokrovitelj pa je bil slovenski oktet. Krvačani se zmeraj pripravljajo, dokle le ne pokažejo še tisto na staro, kar imajo, sadaj le ne več s tem. Ne frenk. Draga več smo se cajtec, zdupa čega druge v Krvače, Franceje Vile, Majhno se je odvodil po ribanšku govor, odkar je Rata Medijska zveza in odkar reklamira ribanške dneve oziroma ribanške semen poradije. Drugač pa rajmo Krvača. Ne so prej še kaj den najbolj frižorov dom. Je še den skodem čez struge v ribancu, tok smrdi tam. Aha, Društvo katoliške mladine Ribnice, ja, tako je, evo. Društvo katoliške mladine iz Ribnice. Se je rodilo iz bogate in pestre aktivnost ribniške mladine pod okriljem župnije Ribnica. Največji projekt je ribniške pasion, ker se doluje 150 igralcev iz celje te naše regije, če da kot tako morjačemo, kot skočilja pridejo kakšna. Zanime Društvo joga Ribnica, Društvo joga vsakdanjem življenju Ribnica, je že krepko stopilo v drugo desetletje delovanja. Pol pa Slatinčane. Slatinčane, najmo, je tu vas, kome in sosajno občino. Še sreča, da jih najdoste, drugač tudi v Desnijane pravijo. Drugač pa naselje je dobilo ime po Slatine. Je, kajte zdaj. Zanima vaško društvo konca vas. Tu je vas pred stare cerkve. Skoraj od vsega začetka tam deluje tudi perski zbor. Zanima turistično društvo Sodražca. Oziroma se predstavlja, oziroma še držanke. To je majhna konkurence naše Ribniške, so tako, ker bi bili nekaj sosednje. Lepije. Delujejo v okviru turističnega društva Sodražca. Jaz zdaj pa naša kinologa, ki že leta in leta sodelujejo na Ribniškem SN. Ustanovljeno je bilo društvo leta 76, približno takrat, ki se je SN začel. Od 91 pa delujejo redno. Rad bi vas opozoril, da je s njima tudi svetovni prvak v Lepote, Doberman v Doberman film. Za konc še klub harmonikarjev Urška iz Ribnice, ali so se spet iz Ribnice. Klub harmonikarjev iz Zemljica, vsako leto gradijo tekmovanje. Prv Urška, tako kjer imajo tudi sedež, igrajo pa tako fantje v punce. Prijazno pozdravljeni in dobrodošli v Ribnici, želi super robe in ončarstva. Semanji dan je vedno dan pričakovanja. Zberijo se sorodniki in prijatelji, ki na ulicah Ribnice srečujo znance, vsi skupaj pa naj se maski stojnicah spoznavamo, kaj je starega in kaj novega v naši jeseni in glineni umetnosti. Resnično lahko rečemo, da naši izdelovalci suhe robe in ročenih izdelkov že tisoč let uspešno prodajajo doma in širom sveta. Našo leseno umetnost razume celi se, saj se v vsakem gospodinstvu najde lesena žlica, deska ali vsaj zobotrebec. Spoštovane in drage Ribničanke, Ribničani, spoštovani gospod župan, gospod Levstek, spoštovana kraljica suhe robe, spoštovani ostali župani, županje, člani diplomatskega zbora. V veliko veselje mi je biti danes tukaj z vami. Ribniški sejem spada med najbolj znane, rekel bi, turistične prireditve v Sloveniji. In čeprav jih je vse skupaj okrog 8000 vsako leto v naši državi, si upam trditi, da ga ni Slovenca, da ne bi poznal te prireditve. In tako kot je bilo danes že rečeno,
ni je hiše v Sloveniji, da ne bi imela vsaj nekaj značilnih izdelkov, suhe robe, molčarskih izdelkov in vsega, kar v bistvu že tradicionalno posebna ta konec. Če razmišljamo še nekoliko bolj nazaj, vsa resnica je resnično zbrana v himni, ko že v drugem stavku pravimo, po celem svetu hodimo in da prodajate izdelke, kolikor moč drago. To je tisto, kar nam v Sloveniji v zadnjem času še kako manjka. Odprtost v svet in pa povedati na glas, da se vsak posel dela dejansko zato, da se od tega dobro živi. To ni nič slabega, to spodbuja ustvarjalnost, to spodbuja inovativnost in če temu dodamo tudi pregovorno duhovitost, ki je vedno bila značilnost Ribenčanov, tudi sam kot Dolenc, Novomeščan, se spomnim, ko sem kot petletni fantič svojo mamo šel na tržnico in točno se spomnim, da se je največ dogajalo okrog Ribenčanov, tam je bil vedno smeh, tam je bila vedno dobra volja. Čeprav pravijo, da smo Ribenčani škrtane, pa da ne boste šli praznih rok domov, vam iz rok naše kraljice Suherove poklanjamo Ribenčana Urbana, da boste ga imali skozi poksjave, da se boste zmeraj skupljene na vas. Ja, lepo sem tu že pan zaokražile, če sem keden bo prišel pa našno pismo, če imajo kaj tnari, ali ja, dogovor za nas. Dok znamo Ribenčane, smo jezikave, smo brihtne, žegave. Zdaj, ako je gospod magister, da ranku, ke drugi jamraj, te drugi jamraj, ali sem vedi, kaj ćeš pa jamraj, da daj let, začne se odmijan, rekli že od mladih nuk, če ni druzga, boš pa cajsto pometal. Metla je do svinarije pa tude. No, s tem, da bi v nekako 38. Ribenške semen odprl. S čim se predstavljate danes? Na tem stojnici se predstavljamo čebelari, v bistvu smo združeni iz treh občin, Sodražice, Loškega potoka in Ribnice. V bistvu predstavljamo svoje izdelke, predvsem med iz naših krajev, v bistvu goznih, hojev, lipov, postanjev in tako naprej. Imamo pa tudi medenjake za degustacijo pa medico. V glavnem to so naše izdelke. S čim se predstavljate danes? Društvo podeželskih žena Ribenca se predstavljamo na našem štantu, tako kot vsako leto. Same dobrote, od slastnih peciv, raznovrstnih, sladkih, slanjih, kruh, vse sorte, mešan, ržen, črn, vse sorte, preste, ki imajo letokrade. Potle imamo tudi potic dosti. Kakšna je situacija na področju suhe robe? Suha roba se vidite, kakor se tu vide, ta suha roba ne bo zgleda, da bo kar potegnila, zumrla ne bo, delamo ga, oblast nas nekako podpira, zaenkrat nas pustijo na mire in če bo tudi tako, bo še naprej prosperiralo. Če bo pa kakšne take zaostritve na tem področju, bo treba iti pa ko Marija Terezija v Avstrijo. Ali povpraševanje raste? Povpraševanje je... Kriza je tako kukor povsod, ampak ponudba raste in s tem, ko ponudba raste, je tudi nekako stabilizirana trgovina. Kakšna je situacija na področju lončarstva? Situacija na področju lončarstva je ta, da je treba marljivo delati. Kaj se pa najbolj prodaja danes? Danes se najbolj prodaja, najbolj gre do promet sklede, ker to je bolj za uporabna stvar, gre danes najbolj promet. Kakšen tak luksus, kakšne igrače pa to... Ni denarje za to. S čim se predstavljate danes? Mislim, tu z našimi izdelkami, kar mi delamo. Vse tu, kar tukaj vidite.
Kakšna je situacija na področju pletarstva? Ja, vsako leto je slabš. Prvič, ljudje nimajo denarja, drugič, ni več tega na breku, da bi ljudje kupovali, ker je plastike preveč. Bolj v plastiko verijo, kot pa v suho robo. Ne? Kljub temu, da v plastiko pride mrz, kar daš noter, tisti vojn po plastik potegne, to je pa natur, ki ne. Sam ljudje se tega ne zavedejo, ni kupi tisti, kar je cenejš. S čim se predstavljate danes? Ja, jaz sem kot izdelovalc prišel v teh set rešet, rojte, pa tako, stara obrt ribniška, ne. To je bilo tradicionalno pri nas prehiš, sedaj je bilo to že od 1925 leta. Jaz še malo nadaljujem, za menovno pa noben več, ne. Noben več? Ja, ni naslednika. Se pravi, kakšno pa je povpraševanje? Ali povpraševanje raste? No, povpraševanje ne raste, samo ljudje še zmeraj nekaj robijo, ne. Kakšen fežol, kakšno koruzol, kakšna semena, to še zmeraj kakšen preseje, kakšno moko, to kde je. Je letos kakšna novost? Ja, letos sem začel tele sušilce delati, to je za zelišča, pa za kakšne čaje, pa tako se ljudje ukvarjajo, kakšne gobe ne berajo in se s tem, da se to malo posuši, ne. Se pravi, sledite po vprašanju? Ja, tudi, prilagojati je treba, ne, kakor se da. S čim se predstavljate danes? Ja, izdelujem košarice različnih oblik in velikosti, peharje, cajne in podobne. Kakšna je situacija na področju pletarstva? Kar se pletarstva tiče na tem področju, jaz obiskujem zdaj, oziroma končal sem dva letnika pletarske šole in kar veliko sošolcev imam in tudi veliko je upisanih v prvi letnik, tako da se mi zdi, da nas bo na tem koncu kar nekaj pletarjev. Se pravi, povpraševanje po tej obrti in po izdelkih raste? Zdaj, povpraševanje seveda ni odvisno samo od tega, koliko nas je ponudnikov, ampak od tega, koliko denarja imajo. Ponudbe pa mislim, da bo vsako leto več. No. Kakšne so pa novosti na področju pletarstva? Ja, najnovejši je tale modrček, ki mogoče niti ni več tako nova zadeva od poletja je. Moje izdelki pa drugače pa tale najnovejši, tale pehar. Poskušam čim bolj raznolike in čim bolj uporabne izdelke izdelovati. No. S čim se predstavljate danes? Sprejo iz domačih ovac. Je to volna in to predemo. Ta prvo se gre daši, potem se prede, potem se suka dve litiske, potem se popere, potem se pa štrika. S čim se predstavljate danes? Sita, sklede, dilce. Pa še kar pride zdraven, suhe robe. Gre tradicija iz roda v rod? To pa ja, to pa kar jaz, moj oče je bil, moj staroče je bil, zdaj sem jaz postal še sin in nuk. Tle, vse. Pohvalno, ne? Pohvalno laufa. S čim se predstavljate danes? Jaz se predstavljam z ribežni, samo to delamo pri nas, ne, več vrst ribežnov. Ali se prodaja? Kar, v redu je, malo se zanimajo, malo se prodaja. Tako, malo kontaktov, vsega po malem, ne, tako da smo kar zadovoljni. Kaj se najbolj prodaja danes? Ja, kaj se najbolj prodaja? Po mojim mišljenju tele, kukor je gospodinske potrebščine tele. Rekvizit, ali kukor se že reče. Žlice, pincete, pa tule. Tule gre najbolj. Pa kakšno sito gre tule, kar imam jaz. A povpraševanje raste? Ne, je bilo lansko leto. Več, ja, boljše je bilo, ja. Tisto, no vendar, kaj vem, bomo videli, kaj bo še dan prinesel. Je še dolg, pa bomo videli pol, tudi ne. Zdaj je precej firb, su se reče, ne, hodijo gor pa dol, pa tule gledajo, pa sprašujejo. Kaj se najbolj prodaja danes? Zanimivi izdelki, tako, ki so trenutno nekaj novega. Kaj pa je danes novega? Od glavnika podstavke za kozarce, seks mašina in dok ne brej. Valilnica, terilnica za sanje. S čim se predstavljate danes? Jaz se predstavljam v glavnem z možnari, vrtljive deske,
s skodelicami, perilco orehu, imam pa tudi žlico za hujšenje. To je zelo zanimiv izdelek. S čim se predstavljate danes? Dobar dan, sem Vlado Zupančič. Iz Slovenj Gradca prihajam, ukvarjam se pa z umetnostnim kovanjem. Danes se vse bolj malo prodaja. Drugače pa je veliko povpraševanje je po izdelkih, ki jih jaz počnem v glavnem po naročilu. Notranja oprema za hiše, zidance, vikende in tako dalje. Danes pač gledajo bolj te zvonce za predvrati, kaka potkvica za srečo gre. Pribore za kamin tudi radi gledajo, zdaj ne vem, kako bomo seno skupaj prišli. Zdaj pa je čas, da predstavimo kandidatke, zaradi katerih ste prišli sem. Kandidatke za tretjo kraljico suhe robe. Tu je prva kandidatka, Nada Košir. Nada prihaja iz Globeli pri Sodražici. Doma že 30 let s možem izdelujeta suho robo, ki ste jo razvila do take perfekcije, da se danes lahko pohvalite s tem, da izdelujeta le najbolj prestižne izdelke, predvsem iz materialov iz dražjega lesa, kot je oreh, češnja in tudi sliva. Predstavnica nekoliko mlajše generacije z nami je Ana Jaklič. Bravo, bravo! Ana prihaja iz Sajevca pri Ribnici, s njo se lahko pogovarjate v ribenškem narečju, pa tudi v španščini, ruščini, študira namreč jezike na Filozofski fakulteti v Ljubljani, rada se druži in zabava s prijatelji, prav tako pa prihaja iz suhorobarske družine, saj je njen oče poznan posodar. Tudi ti kaj prodajaš mogoče? Ja, seveda, skozi. Veronika Šilc! Devetnajstletna Veronika prihaja iz Zamostca pri Sodražici in je končala srednjo šolo, kar sama povej, tako dolg naziv, da si nisi mogla zapomniti. Farmacijo, kozmetiko in zdravstvo. In končala si smer farmacevski tehnijo. Tudi ti si doma iz suhorobarske družine, tudi ti svoj prosti čas namenja suhi robi. Marinka Vesev. Domače Pezinova Marinka prihaja iz Kota, iz domarske družine, saj sta se suho robo ukvarjala tudi že njen ded in oče, ko sta suho robo prodajala še s konjem in vozom. Sicer pa je Marinka dejavna na različnih področjih, zelo zagnana in je tudi že 14. leto predsednica Društva podeželskih žena v Ribnici. Sicer pa konkurenca je huda, kot lahko vidite. Znanja so zelo podobna kot kaže, ne? Tako naša žirija, komisija in seveda tudi vi, dragi obiskovalci, boste imeli kar hudo delo. Naj poveva, da boste tekmovali v treh igrah. Igre že poznate, saj smo se že dobro pripravljali na to tekmovanje. Četrto točko pa bo podelila strokovna komisija. Tukaj ne bo štela iznajdljivost, tukaj ne bo štelo, koliko boste prodali in koliko boste znali, ampak bo komisija dala subjektivno oceno. Potem, kako ste, bom rekla, karizmatične, kako se znajdete na odru, kako se znate obnašati s publiko in tudi ne nazadnje, kako boste se njim nasmihali. Prišepetavanje iz publike v tej igri ni dovoljeno. Ruša, predlagam, da razkriješ prvi izdelek. Tukaj je bila prva prijava. To je ribiška marjanca. Odlično! Je bila gospa Marinka? Cajna. Res je, cajna. Cajno vsi poznamo. Gospa Marinka, torej še eno točko. Punce, odložite, odložite pri pomočke. Nismo še rekli, da je začetek. Tako to so ta prave ribenčanke. Takoj se znajdejo, takoj hitro, cek, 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 cek. Kar počakajte. 3, 4, gremo punce! Seveda me dve ne bi bile prave, če jih ne bi med tem tudi malce zmotile. Kar
tule na začetku se bom lotila. Ana, ti si najprej pograbila valjar. Zakaj? Ker je bil najbližje. Ja, naš šoferski izdelek je sestavljen iz 8 različnih izdelkov, torej punce, da vidim. Joj, Marinka, pohiteti bo treba, samo 4 izdelke imate na vrvici. Ana jih ima 5. Veronika, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bravo, bravo. Mislim, da gospoda Nada 8. natika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bravo, Nada. Nada se bori še za dodatno točko. Ampak ni še konec. In 2, 3, 1, in stop. Zaključimo in obesimo. Zaploskajmo vsem kandidatom. Bravo, bravo. Aha, možakarja boste ocenila. Gospod Župan, gremo lepo po vrsti. Gospod Župan je rekel, nikoli ne bomo rešili. Ne bomo rešili. Maruša, tu naj šans. Maruša, ima gospod Župan pogosto tak izgovor? Ne vem, tu moram ostale vprašati. Ok, gospod Župan je preveril to natikanje in Metod Jaklič je povedal ceno. Gremo na zadnjo igro. Tekmovalke, ste pripravljene? To je sigurno najboljša igra na izboru za kraljico suhe robe. Ker seveda sodelujete tudi vi. Tako, in tukaj se res pokaže, katera je najbolj prefrigana ribičanka. Pripravljeni in... Gremo, punce! Gremo! Na koga jaz pišem? Jaz naj imam načinarje, jaz naj imam načinarje. Na nono. Marinka, Marinka, jaz lepo je od nas zunaj. Ja. Hitro, hitro, a da kdo 150 evrov za celo kolandrco? Ljudje, kar bežijo. Me se ti, da sem kriva, jaz imam mikrofon. Gledajte tu. 4, 3, 2, 1. In gremo sem, Marinka, Nada, Ana in Veronika. Lepotice, vrnite se na oder. Kar prinesete denar komisiji, komisija prešteje in potem določimo zmagovalko. Aha, Veronika pa je prodala tudi kolandrca. Veronika še iz svojih žepov denar vliče. Evo, komisija šteje, no kaj pravite, kdo najbolj v nebi šteje denar? Torej, mislim, da je čas in lahko razglasimo tudi prvo, drugo spremljevalko in seveda novo kraljico. Župan, boste z veseljem sprejeli kraljico suhe robe v pisarni, ko bo prišla kaj prosit? Ja, najlepšega da svojite kot uge. Kdo pa je kraljica suhe robe za leto 2013? Kraljica suhe robe leta 2013 je... Gospod Župan? Marinka. Marinka Veselje! Jaz mislim, da je to popoln par. Gospod Župan je rekel, ojej, zdaj se bova med vas skupka švala. In še predaja lente. Takole fotografi hitro poslikajte. A so kakšne solzice sreče? Gospa Marinka, kako se počutite? Jaz si pišem vesel, jaz se bom smijala na vjokala. Jaz sem iz kraja tistega, kjer suha roba je doma, kjer žlice škape delajo in rajte pletejo. Še kavi mojstri tu živi, prav brihne imajo vlade, čiščavke pline delajo, ki v riti piskajo. Juhu! Me sem prepričala, ne, zdaj vemo tudi, zakaj je prepričala strokovno komisijo. Taka mora biti kraljica suhe robe. Zgovorna, nasmejana in zmeraj vesela.